Lep pomladni pozdrav gledalke in gledalci bistriške lokalne televizije v času pred velikonočnih praznikov, v katere umeščamo tudi tradicionalni sejem in druge dogodke povezane s pomladjo. Mnogi bodo ob bogato obloženi mizi pozabili na vsakdanje tegobe, bodo pa tudi taki, ki se jih velikonočni prazniki iz najrazličnejših razlogov ne bodo dotaknili. Tudi te dni je dobro deliti tistim, ki čutijo pomankanje in so, kot pravi rek, pozabljeni od Boga in ljudi. Pozabljeni pa ne bodo nekateri dogodki, ki smo jih zabeležili pretekli in ta teden in jih uvrstili v informativno oddajo tega tedna. Ob tradicionalnem sejmu na Cvetni petek še pozdrav pomladi v Bistriškem gradu. Na območnem srečanju nastopile odrasle folklorne skupine in nepogrešljivi tamburaši Kaukler. Silvo Huso postavil na ogled knjigo o Bistričanu, skladatelju Jožetu Leskovarju. Bistriško društvo upokojencev razstavilo svoje izdelke na temo pomladnega prebujanja. Osnovnošolci so se pomerili v znanju prvi pomoči. V policijskem poročilu tudi o prometni nesreči in drugih dogodkih. Na 12. tradicionalnem bistriškem teku sodelovalo 1065 udeležencev na progi 9210 metrov, najhitrejša Matej Šturm in Marjeta Arčnik. Spoštovani, nekaj rubrik informativna oddaja tega tedna je pomladno obarvanih, pa saj tudi drugače ne more biti. Pomlad je namreč čas, v katerega sodijo mnogi dogodki, bodi si s tradicionalno vsebino ali pa kako drugače. V petek, 11. aprila, je krajevna skupnost Pohorskega odreda ponovno organizirala kramarski sejem, ki ga mnogi pričakujejo vse leto, saj se na ta dan zlijejo na sejmu ponudniki iz vse Slovenije. Tudi tokrat so lahko obiskovalci izbirali med številnimi izdelki tako imenovane suhe robe, oblačil, obutve, izdelkov za dom, polje, vrt, pa tudi posladkali in okrepčali so se lahko, tako kot se to spodobi za sejem. Nepogrešljive pa so bile tudi oljčne vejice ter butare kot simbol cvetne nedelje in pomladnega zelenja, ki so ga kristjani polagali kot preprogo po poti Jezusovega prihoda v Jeruzalem. Sveto zelenje pa naj bi že v poganskih časih varovalo pred strelo in drugimi ujmami. Pozdrav pomladi pa je bilo na Cvetni petek čutiti tudi na dvorišču Bistriškega gradu, kjer so razstavljali lokalni cvetličari in vrtnari ter razstavljavci iz drugih slovenskih krajev. Ob tej priložnosti so lahko obiskovalci razstavljeno tudi kupili, prisluhnili svetovanju o zasaditvi cvetličnih korit in si ogledali izdelavo košar iz ličja. Najmlajši so izdelovali butare in se brezplačno vrteli na vrtiljaku. V Makolah je 12. aprila potekalo 34. območno srečanje odraslih folklornih skupin, ki so se ga udeležili izvajalci Skeblja, Tinja, Črešnjevca, Poljčan in Makol. Zraven pa so bili tako kot vedno tudi tamburaši Kaukler. Odrske predstavitve so obudile mnoge dogodke na vasi in zahodno-štajerske plese. Program je povezovala Tamara Kovačič, Mirko Ramovš pa je dogodek ocenjeval strokovne plati. Razkadite se, meglice razpršite se, da se bo vidlo to jasno nebo, da bo vidla, ki fantič moj bo. Ki fantič moj
duga vožnja bila, osnur smo se vozili. Jezus, kako smo se dolgo vozili? Tri dni. Duga je šlano. V petek 11. aprila je prostovoljno gasilsko društvo Spodnja Poskava v telovadnici osnovne šole Antona Engoliča organiziralo dobrodelni koncert, katerega izkupiček je namenjen sofinanciranju izgradnje novega gasilskega doma na Spodnji Poskavi. Na koncertu so med drugimi nastopili tudi poskočni muzikanti Tanja Žagar, Pajdaši, Zreška pomlad, Igor in Zlati zvoki, Kvintet Dori, Tamburaši smrtno na pohodju, godba na pihala prostovoljnega gasilskega društva Spodnja Poskava ter Frajhanska pihalna godba.
Za dobro razpoloženje pa je poskrbel humorist Gasilec Sašo. Ljubezen čudežna, bez vas ne pila je, da videl tvojo sen, lepo gore. Napade tvoje vse, so mimo mene šle, a včeraj končno ne, sprejidam te. Zdaj spit sem sam, skipan postav, ker je miris, ne pomišam, da se muči reti, konša co da. Zavedno sam, skipom ostav, noči gitaro bom igral, ljubizem svojo bom, ljudim razdal. Torek 14. aprila je Bistriška knjižnica organizirala odličen literarni večer ob izidu knjige avtorja Silva Husoja z naslovom Jože Leskovar, 80-letnik. Jože Leskovar je po rodu Bistričan, velik del svojega življenja pa je preživel na Koroškem v Slovenj Gradcu, kjer živi še danes. Poleg tega, da je pevec, je tudi zborovodja in skladatelj. Izdal je številne pesmarice, v katerih najdemo slovensko, marsikje pozabljeno ljudsko pesem. Je dobitnik številnih priznanj doma in v tujini na področju zborovskega petja, del svojega življenja pa je posvetil tudi proučevanju glasbenega ustvarjanja Huga Wolfa, ki je nekaj časa živel v Slovenj Gradcu. Jože Leskovar je na literarnem večeru pripovedoval o svoji glasbeni poti. Avtor knjiga o njegovem delu in življenju, Silvo Husu, zaposlen v Bistriškem zavodu za kulturo, pa o nastanku knjige. Jaz sem poznal delo Jožeta Leskovarja že dolga leta prej, čeprav njega osebno nisem poznal. Pri nas v Zavodu za kulturo je bil prej direktor gospod Stane Gradišnik, ki je večkrat omenil, da bi bilo fino, če bi se to njegovo delo na nek način popriležilo, ali zapisalo, ali na kak drug način, zbral določen material, da to ne bi šlo v pozabo, ker je Jože vendarle tudi Bistričan, čeprav je večino življenja preživel v Slovenj Gradcu. Potem pa sem enkrat pregradil na dvorišču, ko je Jože ravno iskal materiale v svojem dedu Jože Tukosu. Sva se srečala in me je vprašal, če je slučajno pri meni kaj v arhivu. Žal tega materiala ni bilo, beseda je dala besedo. In sva se dogovorila, da bi na podlagi tega, kar je vse že zbral, napravil nek podlistek, ki bi ga objavljali tukaj pri nas, v našem lokalnem časopisu Panorama. Ko pa sem jaz videl, koliko je tega materiala zbranega in kakšne stvari so to, se mi je zdelo, da bi bila stvar za podlistek preobširna in da bi bilo tudi škoda, da bi šla kot podlistek in je potem padla ideja, da bi se naredila knjiga. In kako naj bi knjiga povezala obe strani Pohorja? Mislim, da
predvsem tisti, ki se ukvarjajo z glasbo, predvsem z zborovskim petjem, Jožeta tako poznajo, tako da ta ves obstaja. Mislim pa, da bo ta knjiga vendarle pripomogla, da ga bodo tudi ostali Bisličani lahko malo bolje spoznali, tudi vse drugo njegovo delo, predvsem še to, kako je raziskoval Wolfovo poreklo. Tako da mislim, da zna knjiga kar malo, da bo kar pripomogla k temu, da bo Jože poznal tudi pri nas v Slovenski Bistrici malo bolj poznan. Življenje Jožeta Leskovarja je prežeto in izpolnjeno z glasbo, predvsem z zborovskim petjem, tako kot ga negujejo tudi člani okteta Tinje, ki so slavljencu, doživejo že namreč 8 križev, prepevali na lepem dogodku. V torek, 15. aprila, se je v knjižnici Josipa Vošnjaka zvrstil še en pomladni dogodek. Društvo upokojencev Slovenska Bistrica je vabilo k odprtju razstave Pomlad nas je prebudila. Vendar ne moremo reči, da so se upokojenci prebudili šele spomladi, saj njihove številne aktivnosti beležimo v vseh letnih časih. Je pa res, da so pridne roke ustvarjale tudi v zimskem času, na plan pa je prihajalo vedno več idej. Na razstavi, ki bo odprta do 5. maja, si boste lahko ogledali ročna dela, slike in druge drobne umetnine. V okviru evropske kampanje o varnosti v cestnem prometu, ki poteka pod geslom Samo eno življenje imaš, pazi kako z njim ravnaš, je območno Združenje Rdečega križa Slovenska Bistrica v torek 15. aprila izvedlo 9. lokalno preverjanje usposobljenosti osnovnošolskih ekip prve pomoči. Obladovanje ukrepov prvi pomoči pomeni vsakodnevno pripravljenost za samopomoč ali pomoč drugemu. Nesreče so četrti največji vzrok smrti v Evropi in so tudi glavni vzrok invalidnosti pri mladih. Zato je varnost v cestnem prometu ena od prioritet evropskih javnozdravstvenih preventivnih aktivnosti, v katere se vključuje tudi Rdeči križ Slovenije. Na lokalnem preverjanju je sodelovalo 7 ekip iz osnovnih šol, Pohorskega odreda Slovenska Bistrica, Pohorskega bataljona Oplotnica, Šmartno na Pohorju, Gustava Šiliha Laporje in Minke namestnik Sonje Slovenska Bistrica, po ena ekipa in 2 ekipi iz osnovne šole Antona Ingoliča Spodnja Poskava. Tekmovali so v teoretičnem znanju z reševanjem testov iz prve pomoči in zgodovine gibanja Rdečega križa. V prikazu praktičnega znanja je vsaka ekipa nudila pomoč nezavestni osebi in oskrbela obsežno opeklino, hudo krvavitev, raztrganino kolena, odrgnino goleni in zlom v zapestju. Prvo mesto je osvojila ekipa prve pomoči osnovne šole Antona Ingoliča Spodnja Poskava. Druga je bila ekipa osnovne šole Pohorskega odreda Slovenska Bistrica, tretje mesto pa je osvojila druga ekipa osnovne šole Antona Ingoliča Spodnja Poskava.
Prvo uvrščena ekipa se bo 23. aprila udeležila regijskega preverjanja usposobljenosti osnovnošolskih ekip prve pomoči v Mariboru. Policisti bistriške policijske postaje so med 7. in 14. aprilom zabeležili naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so obravnavali 12 kaznivih dejanj, od tega 6 tatvin, 2 poškodovani tuje stvari, 3 vlome in 1 drugo kaznivo dejanje. Cezlak. Ulomljeno je bilo v podjetje, odkoder so nepridipravi odpeljali 64 kvadratnih metrov granitnih plošč. Ugovec. Iz novogradnje je nekdo odpeljal vhodna vrata vredna 1600 evrov. Počivališče Poljskava. Državljan Madžarske je prijavil vlom v prikolico tovornega vozila, vendar je bilo ugotovljeno, da se je kaznivo dejanje zgodilo že nekje na Madžarskem. Izginila pa so tudi odpirala na vratih sanitarij, podjetje Dars je oškodovano za 100 evrov. Oplotnica. Za 500 evrov škode je povzročil lastniku osebnega vozila nepridiprav, ki ga je poškodoval z ostrim predmetom. Vlomljeno pa je bilo tudi v objekt, iz katerega je izginila starinska omara vredna več tisoč evrov. Zgornje Polčane. Iz podjetja je neznani storilec odpeljal več kosov raznega železa, škode je za nekaj 100 evrov. Spodnja Polskava. Iz kmetijskega traktorja je neznani tatič iztočil za nekaj 10 evrov goriva. Slovenska Bistrica. Nekemu občanu so nepridipravi izmaknili 10 vreč umetnega gnojila vrednega 200 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 19 prometnih nesreč, podali 9 obdolžilnih predlogov, izdali 76 plačilnih nalogov, odzeli 7 vozniških dovoljenj in zasegli 3 vozila. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 12-krat. Policisti so našli tudi neeksplodirana ubojna sredstva iz druge svetovne vojne, obravnavali manjši požar in 2 kršitvi zakona o zaščiti živali. 12. aprila pa smo zabeležili še prometno nesrečo, ki se je zgodila na izhodu iz avtoceste v smeri Slovenska Bistrica Celje. Osebno vozilo z voznikom in sopotnikom je zdrsnilo z ceste in pristalo na strehi. Voznik in sopotnik sta utrpela manjše poškodbe in so ju prepeljali v Mariborski klinični center, več škode pa je na osebnem vozilu. Na kraj nesreče so prihiteli bistriški prostovoljni gasilci, reševalno vozilo in delavci Darsa. Spoštovane gledalke in gledalci, torej Slovenska Bistrica je bila v nedeljo 13. aprila v znamenju 12. bistriškega teka. In prav cvetna nedelja je v Slovensko Bistrico privabila kar veliko število tekačev in tekačic iz širše Slovenije. Vsekakor je bil najbolj zanimiv tisti osrednji tek. Nekaj več kot 9 km je bilo potrebno preteči. Seveda smo dobili zmagovalce v različnih starostnih kategorijah in tudi absolutne zmagovalce. Vsekakor pa so se domačini veselili že 9. medobčinskega štafetnega teka. Vsekakor je bila deležba velika, zato si poglejmo, kaj se skupaj se je dogajalo na 12. bistriškem teku v Slovenski Bistrici v nedeljo 13. aprila. Na 12. bistriškem teku je v vseh kategorijah sodelovalo 1065 udeležencev, ki so poskrbeli za tekaško obarvano cvetno nedeljo v Slovenski Bistrici. Predvsem navdušuje dejstvo, da je teklo veliko najmlajših iz vrtcev, osnovnošolcev in celo mamic z otroškimi vozički. Na osrednjem teku na 9210 metrov dolgi progi sta bila najhitrejša domačin Matej Šturm in Marjeta Arčnik, vendar nista ogrozila rekordov proge. Na osrednjem teku je domači adut z Gornjega Prebukovja, Matej Šturm, v finišu premagal veterana Severina Ogriska. Na progi je bilo, ni bilo tako težko, no, sledil sem prvemu, tako da sem si vzala kar vdehnul malo in na to sem v finišu pokazal svoj moč, tako da sem zadovoljen s svojim tekom. Torej, današnji dan bil tvoj dan, si torej čuti tisto dobro formo dnevno pred tem tekom? Ja, že prejšnji teden, ko sem teka na enem drugem teku sem bil v odlični formi, tako da ni bilo tako težko, no. Sem v dobri formi trenutno. Tudi v štafetnem teku ste odlično otekli, torej tudi tam si dal pomemben pečat tej ekipi.
Ja, že moja dva predhodnika sta naredila praktično vse, jaz sem samo dal piko na i, tako da ni bilo tako težko. Torej, še tole je prijetno teči tukaj v domačem okolju pred Bistričani, Someščani in verjetno se kar dobro počutiš kljub temu. Ja, posebno vzdušje, veliko mojih navijačev je bilo tukaj, tako da ni bilo težko v takem občinstvu tekati. V ženski konkurenci je zmagala Marjeta Arčnik slabo minuto prednosti pred Andrejo Žerjav. Ja, proga je super, najlažje je bilo na koncu, pa najlepše, ne? Tako da vreme nam služilo danes, proga super, organizacija super, tako da v redu, sem zadovoljna. Verjetno je za vame kar že veliko takšnih tekov in tudi morda maratonov, kako je torej teči tukaj v Slovenski Bistrici? Ja, za mano kar nekaj maratonov. Tukaj je pa skoraj moj domači kraj, tako da je super. Torej, nadgradnja, lani ste bili peti, ko ste dali danes, ste torej zmagali. Kaj pa čas, kakšen je bil pokazatelj torej vaše forme v tem trenutku? Sem kar zadovoljna z njo. V osrednjem teku je nastopilo veliko Bistričanov, ki seveda niso bili v vrhu uvrščenih, a so svojo nalogo dobro oddelali. Ja, zelo super je bilo vreme, idealno. Edino, kar sem žalostna, se mi zdi, da manj gledalcev kot vsako leto, ne? Da kljub vremenu verjetno je naroben datum cvetna nedelja. Malo pobliže, kako je bilo se skupaj na progi, torej 9 km, ni mači zalogaj? Ja, pa ni bilo tako naporno. Lušno je, zato ker ob celi progi spodbujajo stanovalci, grejo ven na cesto in spodbujajo in navijajo za vse nas. In koliko je potrebno delati in ljudalnega dela, da se lahko teče, torej se predstavi tukaj pred domačim občinstvom? Ja, jaz tečem tak 3-4 na teden zjutraj pred službo. Za mene je bila ta izkušnja prvič. Že dolgo sem govoril, da bom enkrat pač poskusil to bistriški tek in letos sem pač res se odločil in odtekel ta tek. Tako da sem zadovoljen. In več kaj pravi nekateri Bistričani, tukaj pravijo tisti, ki prvič odteče tale bistriški tek, se pravzaprav občuti, da je res tisti pravi Bistričan, torej občan Slovenske Bistrice. Je tudi pri tebi tako Selena, pa ja, res je. In jaz mislim, da ne bom prvič, da tole ni bilo prvič in da bom naslednje to isto tukaj. Prekrasno, vreme naklonjeno, vsa organizacija, najvišje bi rekla in sem zelo zadovoljna. Pa bom še prišla. Torej, če se malo pobližje ostavimo na tej 9-kilometrski progi v Slovenski Bistrici, je razgibana, je prava tista, da tekače, ki tečejo? Zelo v redu je ta proga. Meni zelo leži, tako da nimam kaj za pripomniti. Torej, prihodnje leto ponovno v Slovenski Bistrici na 13 izvedbi? Seveda, jaz se že veselim naslednjega. Lepo udeležbo beležimo tudi v družinskem teku, kjer pa so izstopale aktivne mamice z vozički. Kaj narečem, ni ga lepšega, kot da smo se odločili, da gremo zgodaj na pot, ne? Mladi je treba začeti. Prvič letos torej? Prvič letos. In kako sta malčka torej doživela progo, kakšni so vaši občutki, sta uživala? Ena je prespala, druga je pa malo spremljala okolico. Čudoviti dan, res dan se je tako lepo izkazalo. Napovedano je bilo bolj slabo, ampak res sem ful fajn, veliko nas je prišlo, mamic se je udeležilo, skoraj cela ekipa, tako da smo fajn zastopali našo društvo, aktivna mamica. Aktivna mamica, torej prihodnje leto ponovno? Seveda, upam, da bomo takrat spet imeli kakega dojenčka. Kratka proga je bila. Torej, drugič si želite daljšo? Tako je. Morda predlagate, da bi bilo družinski tek drugo leto samo po sebi z vozički? Seveda, seveda. Da je bilo zelo sproščujoče. Prileže se včasih malo aktivnosti. In koliko je treba delati individualno za takšne užitke potem, da uživate na tem teku? Mi, aktivne mamice, se srečujemo 2x na teden po 1 uro in kar zadostuje za teh 700 metrov. Je super je bilo. Zmatrajoče, evo, naša zaspala. Tako da, ja, super. Torej, nocoj bodo mamice in tudi otroci spali še bolje. Super spali. Mislim, da kar enako, naš je spal cel tek, tako da je bilo super, no. Ampak vsekakor ga je v Tanja podoživljal? Ja, zagotovo, zagotovo. Nekaj je sanjal, se je videlo, da je nekaj z glavico opletal, ja. Da bo čez 20 let zmagal tukaj na bistriškem teku? Ja, upajmo, da bo rad tekal, ja, upajmo. Dobro so nastopili tudi učenci in učenke osnovnih šol. V eni izmed kategorij si je Kaja Korošec pritekla bronasto odličje. Proga je bila dolga, z rezultatom sem zadovoljna in upam, da bo naslednje leto enako ali tudi boljši.
Na koncu bi lahko še hitreje tekla, tako vedela sem, da nisem mogla prehiteti druge. Proga je bila težka in na začetku sem zasledovala prvo, nato me je na sredini proge prehitela druga, ampak zadovoljna sem z rezultatom. In kako se počutiš, ko tečeš tukaj v Slovenski Bistrici, torej pred svojimi učani, sošolci? Super, upam, da so ponosni name. Poglavje zase je bil seveda 9. medobčinski tek štafet, ki so s 3 člani v ekipi morali preteči 3900 metrov. Na delu smo videli več kot 40 štafet, ki so tekle v različnih starostnih kategorijah. Prvič pa so v štafetnem teku nastopile tudi članice Društva za promocijo zdravja Impol, ki so zmagale v svoji starostni kategoriji. Simona, dejal sem prvič, ste torej tekle in to občutki na progi, tako da kako je doživeti tisti prvi tek medobčinski štafeti? Naporno. Bo regeneracija kaj po tem teku? Gotovo. Urša, bila si torej zadnja tisti predaji, torej uživala si na progi, kot si dejala in verjetno boš tudi prihodnje leto zraven. Absolutno. Še malo, če te kar takole povprašam, trenirala si nekaj, vendar ne veliko, kot si dejala, vendar 1300 metrov, kako je oteči tukaj pred domačimi gledalci v domači občini? Predvsem naporno, ker gre za asfalt, ker ni naravna podlaga. Stanka, prva začela, otvorila si torej, društvo si zapisala v zgodovino, štartna procedura je bila tvoja, torej kako si podoživljala tiste trenutke pred štartom? Moram priznati, da sem imela kar malo treme. In potem je trema minila na same proge. Takoj. Več kilometrov je bilo za tabo, bolje bilo? Lažje je bilo priti v cilj. Še ocena torej z vaše strani, kako ste torej same videli tale medobčinski štafetni tek in verjetno je tudi vaše priporočilo, da kar še ostali člani društva promocije zdravja se vključi aktivno v tale tek. Kaj praviš, Urša, tisti podpredsednica društva? Ja, seveda, jaz pozdravljam take dogodke, pa vabim vse naše člane, da se tudi oni še odeležijo takih dogodkov tovrstnih. Čestitke puncam za pogum in torej nastop na 9. medobčinskem štafetnem teku. Vsekakor pa moram dodati tudi, da je članica društva za promocijo zdravja Impol, Anita Rebrnak, nastopila v članskem teku in tudi tam branila barve društva za promocijo zdravja Impol. Torej čestitke vsem štirim. Zanimanjem se je tekaško prireditev ogledal tudi župan dr. Ivan Žagar, o same prireditvi pa je med drugim povedal. Jaz mislim, da se je ta prireditev utrdila ne samo tukaj pri nas v Bistrici, ampak tudi širše, tudi v drugod prihajajo pač rekreativci. Jaz mislim, da ta prireditev potrjuje to, da smo v Bistrici tudi športno naravnani, da nimamo samo dobrih športnikov, temveč se znajo stvari tudi zelo dobro organizirati, kot je danes tukaj se pokazalo. In seveda iz tega potem lahko to povežemo še potem zdravim načinom življenja. In tako da bi lahko rekli, da v vseh teh ozirih vsekakor je velik plus. Pa še to, običajno seveda se tekmuje za zmage, tudi tukaj se je tekmovalo za zmage, vendar mislim, da ta prireditev ravno tista, pa to tekmovanje tisto, ki potrjuje pravilo, da je važno sodelovati, ne pa zmagati. A tudi Bistričani so nekako na začetku negodovali zaradi zapore cest, sedaj so se pa nekako navadili na tisti nedeljski par ur, ko je cesta pravzaprav zaprta. Tudi to je promocija kraju. No, to pa vsekakor ne. Zdaj, ta naš športni park, športni kompleks prije še dodatno do izraza, res je, da seveda ni mogoče tovrstnih prireditev drugače speljati kot s temi zaporami. Tukaj gre pravzaprav tudi zahvala ljudem, da so pač potrpežljivi ta del. Po drugi strani pa, ko ste že sami omenili, gre za tudi promocijo Bistrice širše po slovenskem področju in vse po mojem vedenju so tudi vsi vedno zadovoljni z tem, kako so stvari tukaj speljane. Ne na zadnje, v tem priča seveda tudi obisk in kot si že omenil, ne samo, da se dokazujemo na športnem področju kot tekmovalci, recimo naši atleti, pa številni drugi športniki, ne, to vrstnimi organizacijami se pokažemo tudi kot dobre organizatorje in tudi to je en del, ki je zelo pomemben. In tukaj gre vsa zahvala tistim, ki vsako leto res poskrbijo, da stvari tekoče tečejo. Organizatorske vrste pa je že kot nič kolikokrat doslej vodil direktor Zavoda za šport Slovenske Bistrice Marjan Štimec. Ja, mi smo zelo zadovoljni s tem, kaj se je danes to dogajalo. Jaz mislim, da ko smo začeli, nismo nikdar mislili, da bo tak, kot je zdaj. Glede na to, imamo zelo dobro renome okoli teh rekreativcev in pridejo. Ne. Še več je pa vredno to, da se naše šole in vrtci, pravda vrtec in šola, odzivajo na to in otroke navajajo na en taki način,
zdravega življenja, kar je tudi cilj tega, teh tekov, ker so pač rekreacijske zadeve. To ne. Udeležba je bila letos, mislim, da še nimam vse prešteto, ker nisem točno imel evidence o družinskih pa o štafetah, ampak mislim, da je presegla lansko letno številko 1000, ampak to ne bom zdaj rekel za sigurno, bom prej preštel vse, potem bom pa povedal. Moram reči, da imamo zdaj že organizacijsko tako narejeno, da že gasilci vejo, ki morajo biti, naši tehnični delavci vejo, kaj morajo delati, tako da je to, bi rekel, ni več tako težko organizirati, kot je bilo prej. Je pa res, da so pa stalno večje zahteve, kaj se tiče varnosti in tu se pa seveda moramo truditi maksimalno, da lahko to naredimo. Ja, vreme vam je šlo na roko, tole, ko se dalje snemamo na tale intervju, nekako vidimo prve tiste škraplje in verjetno bo potem tudi deževalo, vi še imate samo za podeliti pokale in stvar bo za vami. Še tole bi vprašal, videlo se je tudi mamice so tekle z vozički, nekako organizirane, tiste svoje društvo, tiste svoje skupini in morda lahko prihodnje razmišljate, da bi tudi bila disciplina samo z vozički, tek samo družinski z vozički. Ja, v dosti čemu razmišljamo, ne? Zdaj pa več, ko si stvari zmisliš, ne, več je dela, ne? To morate vedeti vsi. Ne? In zdaj drugo leto bomo verjetno naredili hojo, ampak to bi naj bila hoja za invalide. Če bomo se odločili, da bi za kakimi vožički, bomo tudi to, ampak to še bolj po voje. Ampak ta hoja za invalide pa drugo leto zanesljivo bo, ker smo že dogovorili društvo invalido to in bo spet seveda nekaj več ljudi. Drugač pa, ne vem, zdaj imamo malo težave z rezultati, ker so letnice nekaj niso štimali, ker to se vse pod kategorija gre, ampak to se bo rešilo zdaj v kratkem. Da bo pa dež, še jaz zdaj ne verjamem, ne bo še ga, dolgo ne bomo mi končali, ne, pol pa bo. Marjan, Bistričani so sprejeli tale tek po vseh vidikih, tudi pri tisti zapori ceste, ni več toliko negodovan in nekako verjetno zahvala tudi vsem tistim, ki pač v teh nedeljah enkrat na leto, ko doživljamo tale tek, prirejate tale tek, tudi nekako so tisti, ki sodelujejo. No, jaz sem tako se podjavno tako in tako zahvalim vsem, ki so nam pomagali. Jaz se tudi na tem mestu zahvalim vsem tistim, ki so nam pomagali, vsem sponzorom, vsem tehničnim ljudem, atletskemu društvu, našim delavcem, ki pač eno nedelo, pa še več drugih tudi tvegajo za to, da športno tekmovanje organiziramo. Moram reči, da smo dosegli tudi zelo veliko dobro sodelovanje s policijsko postajo, tako da nam oni tudi pomagajo pri organizaciji in v teh 12 letih smo se dosti kaj naučili. No? Spoštovani, oddaja se je iztekla bolj ali manj v pomladnem slogu konec tedna, pa bo v znamenju pirhov in drugih velikonočnih dobrot. Preživite praznike v slugi in medsebojnem razumevanju in delite dobrote tudi z drugimi. Pa ne pozabite, da se ne bo izteklo nič kaj praznično na cesti, če ne boste upoštevali tudi drugih udeležencev v prometu. Pa srečno!